Dober dan. Živjo. Živjo, Alja. Hvala, da si vzela čas za naših 55 vprašanj z malimi zakladi. Tako, kako si to lepo povedala. Najprej čestitke, no? Hvala. Za ta luškan trebušček, že drugič. Seveda najprej očitno vprašanje, kako se počutaš in kako se pripravljaš na novega družinskega člana? Zaenkrat se počutam ful dober, pripravljam se pa še ne, tako da se bom počas mogla začeti, no. Ja, mislim, da imaš še nekaj časa, ampak ne se preveč obirati, ne? Ja. Kako pa Liam? Si bodo hiter. Ja, to se hit obrne. Ja. Kako pa Liam dojema prihod novega bratca ali sestrice? Liam, boš povedal, se veseliš dojenčka? Ha? Kdaj pride? Ko bo sni. Liam se pa veseli, tako da. No. Koliko ti pa kaj Luka pomaga? Luka mi v bistvu ful pomaga, najbolj mi pa pomaga to, da je Liam v bistvu ful navezan na njega, tako da imam kar dosti časa zase. Oči pa sinček. Ja, ima ta kar navezo. Wow, Ivana si narisal, super. A že veš, kaj bo fantek ali punčka, nam zaupaš? Fanta. No, evo, zdaj vemo. Ja, čestitke. Hvala. A misliš, da bo to zadnji otroček, ali si želiš večje družine? Ne bom prehitro rekla, ampak zadnji, ja. Mislim, da je zadnji. Česa se najbolj veseliš in česa se najmanj veseliš? Jaz imam. Greš ti še tisto, le še do konca še enkrat narisati. Najbolj se veselim vozičkanja, najmanj se pa v bistvu neprespanih noči. Prlijamo jih je bilo kar nekaj, tako da... Ja, tega se tudi jaz spomnim. Kakšna oblačila so ti trenutno najljubša? Neutralna, tako kot že skos. A paziš vsak dan, da ste z Liamom pa z Luko stilsko usklajeni ali ste bolj na fri? Ne, v bistvu nikoli na to ne gledam, ampak glede na to, da imamo vsi taka neutralna oblačila, mi to kar ponovat rata. A si kdaj dobila za darilo kakšno oblačilo, ki ga nisi nikoli oblekla in kaj je bilo to? Pridi, Liam, pet gremo ven. Vse gremo ven. Le, tukaj bova dala gor jakarta, pa gremo. Ja, itak sem, tako da v bistvu jaz pol ne maram, da mi ljudje kupujejo oblačila. Neke te pisane, modre pižamice, ki so zavedno ostale nekje v kleti. Ponavad to kar pod smrekco dobimo, a ne? Ja, ja. A bova dala še vruza, kaj? A se kakšnega izdelka za dojenčke posebej veseliš? Pol se veselim gnezdeca. Brez tega si res pač ne predstavljam prvih mesecev, pa vozička itak. A že veš, že imaš favorita za voziček? Ne, nekaj. Ok. Ja, voziček imam že zbran. Katerega pa? Nam zaupaš? Mislim, da bom kar ostala pri Bogaboju, tako kot sem imela pri Liamu. A že imaš izbrano tudi ime za dojenčka? Ok. Ne bom zbilo. Kako? Če nam zaupaš, če imaš že izbrano kakšno ime za dojenčko? Ja, ime imamo zaenkrat sem eno, pa še to ni čist finalno, tako da čakamo še, če nam še kaj pade na pamet, tako da bom to zaenkrat še kar obdržala. No, sej te ne bomo s tem preveč, sam tako sem hodila vprašati. A že razmišljaš o tem, kako boš uskladila svoje delo in povečan obseg starševstva? Ja, to je v bistvu zdaj trenutno moja največja skrb, tako da se ful s tem ukvarjam. Gremo dol? Evo, se vidimo spodi. No, vela. Adio, Liam. Čau. Se vidimo spodi. Evo nas. Torej, kje sva ostali? Kako boš uskladila delo in povečan obseg starševstva? V veliki meri mi bo Luka pomagal doma in v pisarni, ampak ja, itak bomo mogli najti še eno punco, ki bo nadomestila mene, tako da to je zdaj next project. Kdo od vaju z Lukom je previl več plenic do zdaj? Aj, to sploh vprašanje, itak jaz. Če bi se lahko znebila enega starševskega opravila v prvem letu otrokovega življenja, kaj bi to bilo? Ne vem, če je to glih opravilo, ampak ne prespane noči. Nič drugega mi pa ni predstavljal nekaj tega ful velikega problema. Edin nočnega vstajanja. Ja, ja. Kaj pa, če bi lahko obdržala en element starševstva iz prvega leta dojenčka?
brezkrbno vozičkanje. O, zadnjo misel, preden si včeraj zaspala. Kako bomo spakirali vse pakete? A nam lahko poveš kakšen vic? Ne, za vice pa res nisem, tako da to bomo preskočili, niti mi niso zabavni. Tvoj največji strah? Da bi se komu od bližnjih kaj zgodil. Kdo je najbolj stajliš oseba na svetu za tvoj okus? Princesa Diana. Kaj je must have v tvoji torbici? Poleg denarnice, telefona pa sončnih očal, to imam vedno, še robčki, itak, še zdaj mi prav pridejo, pa še bolj vodo. Ja, pa res čarovnice. Pa flaška zalijama, da imam vodo vedno s sabo, pa kakšna krema za roke, pa zalička. Seveda si vse to kupila v malih zakladih, a ne? Itak. Izdelek ali igrača za dojenčka, brez katerega res ne bi želela biti in ti najbolj prav pride? Za dojenčke, gnezdece, pa poleg gnezdeca voziček. Tvoja najljubša blagovna znamka? Chanel. Kakšna se ti zdi, ker sva prej le omenila gnezdeca, nova kolekcija Dokat od gnezdec? A si videla novo kolekcijo? Ja, ful lepa, ful mi je všeč. Ah, ne zbita. Pa res. Ful mi je všeč, čeprav, jaz sem šla po mojem vseeni iz te iste kolekcije. Ja, še en. Iz iste kolekcije bom zbrala gnezdece v eni malj bolj umirjeni varianti. Kaj te pri Luku najbolj razjezi? To so kratka vprašanja, tako da... ne, zdaj se hitam. Mislim, pač te neke vsakodnevne malenkosti, ki jih imamo po mojem vsi. Kaj pa prilijamo? Prilijamo pa trma. Kakšen je tvoj proces pri izdelavi novih kosov, če nam lahko to malo razložiš? Ja, v bistvu to kar dolgotrajen proces, ko nekje pol leta ponovno traja. Je pa tako, da od začetne ideje, v bistvu pol jaz z dizajnerko... Zdajte! Z dizajnerko zriševa, zbereva materiale. Ja, se te bom pokrila. Zbereva materiale, potem pač damo kroje delati. V žep, daj rokice, daj. Tako ja. Kroje delati, potem pa pač začnemo sample in teh je kar nekaj, da pridemo pol do tistega želenega končnega produkta. Kar delo. Ja. Na čem trenutno delaš? Kaj lahko pričakujemo naslednje? Zdaj trenutno smo itak glih izdali novo kolekcijo, tako da to mi je zdaj malo odlegal, ampak pridejo še ene novosti glede decembrskih daril. Jaz bi tukaj sam pripomenila, da je kolekcija amazing. Hvala. Če bi ti nekdo ponudil 24 ur na dan, 7 dni na teden, ali varuško, ali čistilko, kaj... Čistilko, čistilko. Zdravim čistilko. Kakšen je tvoj povprečen screen time? Čist prevelik, sploh ne spremljam, tako da, ampak ja, moram to malo zmanjšati. Kako najrajši komuniciraš? Mail, telefon, chat? Mail. A nam mogoče lahko na telefonu najdeš svojo najljubšo fotko? Ja, bom najdla pa pokazala. Čekaj mi, a sem o tem le osedan? Mami. Telefon pa najdala. Jo, pa res. V bistvu mi je najljubša krta, ki jo imam trenutno za ozadje. O, koliko ste lušni. Katero je najbolj neprijetno vprašanje v trenutni nosečnosti? Kolik časa sva delala na otroku, to mi je čudno tako neko čudno vprašanje. Predvsem, a boš pil? Mečken pa je, ja. Kakšna je razlika, če je, med prvo in drugo nosečnostjo? Ja, meni se zdi, da je kar velika razlika. V bistvu pri prvi nosečnosti sem ful vse imela že pripravljeno, ne vem, pri 3 mesecih skorda. Zdaj pa praktično, ko mi vem, v kjerem mesecu sem. Tako se mi vse ful hitro dogaja, pa vse se veselim, ampak vse je nečist drugače. Čas kar zleti v drugi nosečnosti. Ja, ful. Kdo večkrat kuha, ti ali Luka? Jaz, ti tak. Kdo boljše kuha? Jaz. Je kakšna najljubša hrana v tej nosečnosti, kaj posebenega? Kaj je? Bova pol pogledala, prav?
Andrej mi te tega. V bistvu nimam nekega cravinga. Ne. Lijem, dej. Jo. Ja, dobro, ne. Na, dej še malo popi. Ja. V bistvu nimam nobenega tazga cravinga, tako da jem vse, kar sem jedla prej, noč mi posebej ne paše. Ej, kaj takega, kar ti ne paše? Ne, tudi ne, vse isto, kot prej. Zdaj pa eno tako vprašanje, ki se mi zdi, da veliko pove vsakem človeku. Pomlad, poletje, jesen ali zima? Pomlad. A bo rahce ne vedela? Ne, ne. A pa posvodil pa jaz? Če bi se mogla opredeliti, a si introvert ali si ekstrovert? Ekstrovert. Kdaj in kako si odkrila svojo strast do oblikovanja oziroma do ustvarjanja oblačil? Težko rečem, kdaj. To sem si tako nekako že nekdaj začela, je bil pa The Base Label moj projekt na prvi porodniški. No. Tako da takrat se vse skupaj malo bolj resno začel. A si učitam namazal? A imaš kakšen nasvet za vse tiste, ki si želijo iti po tvojih stopinjah? Mogoče, da pač go for it, mislim, da ne čakati na perfect timing, da nekako probaš in vidiš, kam te to vse skupaj pripelje. Je pa ja, tako kot vsaka pot, mislim, ni lahka, je pa ful fajno. A ja, pa seveda iskrene čestitke, by the way, za vse doseženo. Hvala. Evo, pauza za dramatični efekt, kje smo ostali. A si tip za baby shower ali nisi? Ja, čist, jaz sem že baby shower, tako da olin. A imaš kakšno posebno željo za baby shower? Zdaj lahko komu malo wink wink prišepneš? Zdaj se ne spomnim nič kaj tazga, si pa ponavadi bolj kot to želim, da je pač po lepo vprašen, tudi če ni nobenega darila, pač ne rabim daril, samo da so vsi tam pa, da je lepo. A imaš rajši presenečenja ali rajši veš, kaj te čaka? Zdaj, če govorimo o baby showerju, presenečenje, ampak nasplošno pa rajši vem, ja. Kaj je najboljši nasvet, ki si ga prejela strani kakšne super busy Wonder Woman mame, take kot si ti? Zdaj tako, da bi se ful nekaj specifičnega spomnila, ne vem, ampak mogoče to, da take it easy pa go with the flow, da res pač ne kompliciraš, da se vzameš stvari na easy in te pol same nekako popeljejo skozi to materinstvo. Intuicija. Ja. Kako bi v treh besedah opisala Aljo v osnovni šoli? Mogoče malo bolj zadržana. Ne to kreativna, pa bolj introvertirana. Kaj pa Alja danes v treh besedah? Ambiciozna, bolj odprta, pa bolj poslovno naravnana. A pa poletje imajo pa klak, o, so odolijo. Pa, poletje se pa lahko klak. Če bi lahko spoznala kogarkoli na celem svetu, kdo bi to bil? Oprah. Oh, good answer. Kaj rajši nakupuješ za Liama in za dojenčka? Opremo in igračke ali oblačila? Vse, kar se tiče dojenčka, vse rada nakupuje, tako da v bistvu oboje. Dej pa sam še za konec, te neham ognjavt. Kaj te danes še vse čaka? Danes smo na to-do-ju še rezanje buče, pa kostan smo pa zdaj že dobili, tako da sem še buča. Alja, hvala. Liam, hvala. A boš pomakal? Eno kepico. Lepo se mejta, veliko se smejta, pa se vidimo. Adio. Ok, hvala, čau. Pit.